krajši delovni čas mi mogoče doživim na polno. Čeprav imam družino, vedno najdem čas za hobije. Malo berem, malo pomagam v zavetišču, predvsem pa veliko laufam, vsaki dan. Tek mi pomeni sprostitev, mi daje dodatno energijo, predvsem mi pa teče polna pokojninska doba. Pa še vsako leto mi krijejo eno štartnino za maraton. Letos v Portorožu sem bila druga. Hofer navija zame. Popolni delovni čas. Popolna kombinacija za ravnovesje med službo in prostim časom.